love your village, but I hate your goats. Amastika sa nime. Ay na. Have a name. Ni Naya. Ini ngasi. Name. Naya. Pusto. Pusto sa tayo. Oh, this is tutle. This is the melusik chas yutre za maskerke. Razem jaz. Jaz pa direkt iz posle. Lepota ima tukaj povsem svojo dimenzijo. Proti koncu pubertete deklicam v spodnjo ustnico naredijo zarezo in vanjo vstavijo glineno ploščico. To bo nosila vedno, kadar bo v bližini njen mož. Večja kot je ploščica, lepša je ženska. In več krav mora družini deklice plačati tisti, ki se želi z njo poročiti.